da ste prišli na 25-letnico Župnijske Karitas Rote. Pozdravljam tudi vse prisotne duhovnike. 25 let delovanja Župnijske Karitas je najprej zahvala za vse dobro, ki ga je v teh letih opravila. Zato Bogu hvala za prehojeno pot, ki je bila napolnjena s dobrimi deli, pa tudi z mnogimi odrekanji. Marsikomu je pomagala ali vsaj omilila duhovno in materialno stisko. Jezus pravi, karkoli ste storili enemu od teh mojih najmanjših bratov, ste meni storili. Prosili bomo Boga pri tej maši, naj nas še naprej vodi in usmerja pri delu v blago bližnjega. Pred to sveto mašo pa poglejmo svoja srca, pokrijmo svoje grehe in napake ter pomanjkljivosti, da bomo pripravljeni v svoji srci obhajali to sveto daritev. Vsemogočnemu Bogu, nas priveli v večno življenje.